Striča, prosim za prstana. Jaz, Gaj Ludvik, sprejmem tebe, Ano Karolino, za svojo ženo in bom ostal zvest v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, ter te ljubil in spoštoval vse do konca svojega življenja. Zakaj jokaš? Tukaj sem, ne joči. Kaj? Kdo je to? Kdo si ti? Jaz sem tvoj bodoči ženi. Ne, nisi. Moja edina ljubezen leži tukaj na tleh. Mrtev. Jaz ti lahko nudim vse, kar ti srce poželi. Bogastvo, dragulje, greščine. Le pozabi nanj in se poroči z mano. Ne, nikoli se ne bom poročila s tabo. Nič mi ne moraš narediti. Vse si mi vzel, kar sem si kadarkoli želela. Pusti me primeru! Počakaj, meni poslušaj! Ne zanimajo me tvoje razlage. Pusti me, da v miru žalujem ali pa me na mestu ubij. Moj namen ni to, da bi te ubil. Samo poslušaj mojo zgodbo. Že dolgo časa nazaj sem se v zavetje pred kugo s prijatelji skril v osamljeni dvorec. Ker nam je bilo zelo dolg čas, sem se odločil, da bom priredil zabavo v maskah. Vendar ni šlo vse po načrtu. Kar naenkrat se je prikazal nepovabljen gost. Soočil sem se z njim, vendar me je hudo poškodoval. Ubil je vse moje prijatelje, le jaz sem bil tisti, ki je preživel. Vendar je bil to nesreča, vendar prekletstvo. Zdaj prenašam naprej njegovo poslanstvo in se me vsi bojijo. Torej si ti tisti, o katerem krožijo legende in govorice. Ti si princ Prospero, čigar trupla nikoli niso našli po groznem poboju. Da, to sem jaz. Nekrvni sin maske rdeče smrti. Uresničili so se moji največji strahovi. Doletelo me je najhujše prekletstvo. Vendar še vedno ne razumem, zakaj jaz. Mislim, zakaj si za ženo izbral ravno mene? Že nekaj stoletij opazujem tvojo dušo v različnih telesih. Kako prihaja iz enega življenja v drugo. In vedno ostane enaka, čista, neokrnjena. Samo tako nedotaknjena duša me lahko reši tega prekletstva. S tem pa reši tudi mnoga življenja ljudi, te dežele pred smrtjo. Vendar ne razumem, kako bi najna poroka rešila to prekletstvo? Le združitev dveh tako nasprotujočih sil lahko izniči to grozovito usodo. Tako ali tako sem v življenju že vse izgubila, kar mi je nekaj pomenilo. In tvoja zgodba se mi je res dotaknila do srca in res mi je zelo žal za usodo, ki te je doletela. Tako da ti lahko brez pomisleka rečem, ja, da se bom poročila s tabo in tvoja duša bo rešena. V redu. Poročiva se jutri. Danes smo se zbrali, da obeležimo zakon mladoporočencev, ženina princa Prospera in neveste Ane Karoline. Sedaj se lahko mladoporočenca izmenjata poročne zaobljube. Jaz, Ana Karolina, vzamem tebe, princa Prospera, za svojega moža, da te bom ljubila večno in ti bom ostala zvesta do smrti. Jaz, princ Prospera, vzamem tebe, Ana Karolina, za svojo ženo in te bom ljubil, dokler me smrt ne loči. Mladoporočence se lahko poljubite. Si videla v naslednjem življenju.